Takrat sem imela 22 let. Živela sem v majhni hiši z mamo in 2 sestrama. Moji starši so se ločili, ko sem bila majhna. Bili smo revni, težko je bilo preživeti. Ves čas smo iskali delo. Imela sem srečo, saj sem nekaj denarja zaslužila, ko sem delala kot frizerka. Zelo mlada sem se poročila in rodila 2 punčki. Kmalu po poroki sva s partnerjem šla narazen. Po ločitvi sem bila sama z otrokoma in bivši mož za njo ni kazal nobenega zanimanja. Po drugem porodu sem izgubila službo, brez plače, bila sem obupana. Prijateljica me je predstavila ženski, ki je rekla, da že 2 leti dela v Sloveniji kot plesalka v nočnem lokalu in da dobro zasluži vsaj 2000 evrov vsak mesec. To mi je dalo upanje. Odločila sem se, da poskusim z iskanjem dela v tujini. Ta ženska je meni in moji prijateljici pomagala poiskati delo v Sloveniji. Da bi dobila vse potrebne dokumente in plačala potovanje, morala sem vzeti hipoteko od 4000 evrov. Mama je za njo garantirala s hišo. Ko smo prišli v Slovenijo, nas je na letališču čakal voznik in nas odpeljal v nočni lokal v bližino italijanske meje. Naš novi šef nas je čakal tam. Sploh ni bil prijazen. Rekel nam je, naj se hitro preoblečemo v drzna oblačila, ki jih je držal v rokah. Takoj smo morali začeti delati. Šli smo v stanovanje nad nočnim lokalom. Tam smo videli 3 punce, 2 iz Dominikanske republike in 1 iz Ukrajine. Vse smo živeli v hladni in umazani sobi brez gretja, ni bilo časa za govorjenje. 6. večera sva se zavedli, da ne bova samo plesali. Prisiljena sva bili v prostitucijo in sodelovanje pri tihotapljenju drog. Ko so prispeli, je šef vzel najina potna lista. Vsak mesec sva zaslužili približno 300 evrov. Če sva želeli zapustiti hišo ali pa imeti prost dan, sva morali plačati šefu od 100 do 150 evrov. Niso nam dovolili telefonskih klicev, niso nam dovolili nobenih osebnih stikov. Kaznovane smo bile, če smo zamujale, če smo bile slabe volje ali če nam stranke niso bile všeč. Kazni so bile v glavnem finančne, sicer šef je pogosto kričal na nas in nam grozil. Če ga nisem ubogala, mi ni dovolil govoriti z otroki ali mamo.